Mislim, ušte malo vode da... Luka... Ma... Cool. Mamo. Dobrodošli, mene že poznate, to pa je Luka Marčetič, vsem dobro znani režiser, najhujši, jaz mislim, da je najhujši režiser pri nas. Ok, stvar, Luka. Sabo imam dve sladici iz Japonske. Najprej je sladica WC, kao haha, humoristično sladica WC. In pol še sladica pralni stroj. Enga boš ti, enga bom jaz, bom na random zbral. To. Ta je moj. Ok. Tukaj mečete te škatle. Ne, čak sem nekaj, ja, zelo pomembno je to, gliho, da sem ja. Reči. Jaz imam WC. Jaz sem mislil, da moram počakati, ali na lepke imam. Ne, da se počakati. Usporedno šopova. Ti pa kar okay. Moraš tu sedati, ja, ja, ja. Pizda, sedaj si bio otrok, ali nisi ne, da je ja, sem prosti. Kotliček je. Kamor bo šla voda. Nalepke, takole so nalepke in lahko dam oči gor, če hočem. Ni pa treba. Evo ga. Recimo nekaj tazga, se lahko dam še usta, sam ne bom. Mava pa dva okusa in sicer tole je roza okus in modro okus. Hvala roza. Roza okus bomo zbrali, dobro. Ti še lepiš. Jaz še lepam, ja. Sem odlej prah. Kakšen prah je to, Luka? Pojma nimam, to bova sprobala in mogoče pač ne bova preživela sploh tega. Je pa vsekakor zdravo tole, kar dela, ne? Bel prah pa slanca. Čist mal. Dost! Ok, zlijemo not. Odpremo WC. Oja. Mi že bomo še malo vode, da? Oja. Gremo še meni natankat malo vode, tukaj okay. Je moj stroj. Dost? Preveč. Fuck. To da bom dal not. Takole, mešam. In zdaj, kar morava narediti, je v bistvu to spit. Slamco. Okus ima po... Umeten prašek. Meni je ogabno in dam oceno 2/5. A znaš ti kaj po japonsku povedati? Arigato gozaimasu. Torej, hvala lepa. Znam pa reči tudi kisušite, kar pomeni poljubi me. A ja, ne, sem... da bi... mislim lahko, če... A ješ suši? Bog ne daj. Enkrat sem bruhu posušil, ker sem jel... Ker sem pijan. Jel sem suši in potem sem se ga šel napit in sem bruhu suši. Posledično posušil si. V taksiju in sem si bruhu usta v roke in sem pol mogel tako držati celo pot in sem dišal. Vohu sem to ribo in vedno, ko jo voham, ko grem kak suši place, mi gre na bruhanje. Družba, vse veste, kaj morate narediti. Subscribejte se, lajkajte, lahko tudi dislajkajte, ampak nekako imamo rajš, da lajkate. In seveda ne pozabiti na šeranje in še enkrat šeranje. Bi rad še kaj sporočil našim gledalcem? Ne sprobavajte tega doma. Ja, zato smo mi tukaj.